Dobro došli za tretjem delu Kritika Lopsa. Danes imam plan narediti saj 5 delov. Kje si tule? Najhuje, ko ti en za hrbtom pride. Danes imam res plan narediti ene 5 delov. Jez, koliko le še. 9 kilov, dobro, dobro. Okej. Zdaj pa res nimam sreče. V kilih. Takrat, ko so bili eno igro ful nobi, sem imel 45 kilov. In tako je bilo enih 5 onih bričev, brič, a ne, tistega raja. Taki nobi je res. Raje ne govorim. In to je bilo 45 kilov. Res. Ja, ful to nemogoče, ampak s takimi igralci že. Ti tule streljaš, no. Ta kar strelja iz... Mene najboljša soba mi je Breveri, pa plaza. Pa je tista raid, ko greš pod zemljo, ne vem, kako se reče. Še ne spomnim čisto, kako to. Hečo pa nima. Pa še enega naredimo, ne, ne pa največ. Ta ni mir prostor. Ta noob me sploh videl, ni. Ja, sem ga tukaj. Ja, te puške je samo 2x, 3x streliš in je vse na red. Baby. Veš, pa znam eno ful dobro skrivališče. Je pa tukaj noter. In tukaj lahko tukaj gor streljaš. Sem jo dobil. Pogoskrat me vidijo in me dobijo. Danes še bi naredil. Desto pa dva prišla. Vse isto in se pridružila. Ker je en tak noob, da me ne moreš sami, morata biti dva, ne. Shit, kam je šel, fuck off.